na sladino. S pomočjo ustrežljivih prostovoljnih prispevkov več članov kazinskega društva in s podporo iz društvene blagajne je bilo urejenih več površin v bližnji okolici stanovske posesti pod Turen do te mere, da bodo kot javno zabavišče odprte za cenjeno občinstvo. Istočasno je bilo poskrbljeno za to, da bo cenjeno občinstvo tam našlo tudi osvežila različnih vrst. Direkcija Kazinskega društva Ljubljana dne 6. junija 1835. Kavarna in restauracija Švicarija. Podpisancu je čast najudaneje naznaniti velespoštovanemu občinstvu, da bude od 1. aprila dalje v vsakem času med dnevom stregel s kavo, čokolado itd. A poleg tega tudi zopet z gorkimi jedili. Za dobro pijačo in točno postrežbo je najbolje skrbljeno. Proseč prav mnogobrojnega poseta z velespoštovanjem Hans Eder, restaurater. Slovenski narod, 31. marca 1894. Prednaznanilo. Kafe restaurant Švicarija Tivoli. Vsak četrtek ob 7:30 zvečer vojaški koncert. Vsako nedeljo in praznik od 8 do 11 ure zjutraj zjutranji koncert, vojaška godba, Fritz Novak, slovenski narod, 8. maja 1900. Hotel Tivoli, 30 sob za tujce, v narodnem slogu, na novo zidan in opravljen. Moderna restauracija in kavarna, Ivan Kenda, hotelir. Iz brošure za veliko pevsko slavnost 27. junija 1909. Jutri zvečer v hotelu Tivoli. Velika ljudska zabava z ognjemetom in narodnimi igrami, ki jih bodo izvajali bratje Čehi in naše narodne noše. Vstopnina je le 5 din, s kongresnim znakom prost vstop. Dnevnik jutro, 3. septembra 1932. Tako so na plato za pod Turnom oziroma gradom Tivoli vabili obiskovalce skozi čas. Od zgraditve prvega gostinskega objekta pa do 30. let 20. stoletja, ko je ta prostor izgubil prvotno družabno funkcijo in krenil po zanimivi poti, ki ga je pripeljala tja, kjer je danes. Danes Švicarija ni le Švicarija. Danes je ustvarjalni center Švicarija, s katerim upravlja in ga z bogatim programom napolnjuje sosednji mednarodni grafični likovni center. Gospe in gospodje, toplo pozdravljeni na otvoritvi projekta Švicarija, skupnost, umetnost in narava. Če se morda sprašujete, kaj je ogrelo ta ogromni prostor, poleg vaših src, ki bijejo za kulturo in umetnost, in poleg vaših teles, razgretih od sprehoda sem, je to predvsem talno gretje, ki ga je med drugim dala prenova tega čudovitega objekta. Najprej nam spregovori gostiteljica. Z nami je direktorica Mednarodnega grafičnega likovnega centra, Nevenka Šivavec. Prosim. Lepo pozdravljeni, spoštovane dame, spoštovani gospodje, na slovenski praznik kulture. Za nas je to še posebej velik praznik, ker danes ponovno odpiramo prostor Švicarije. Prvi smo ga odprli lani 9. maja, potem je bil prizorišče grafičnega bienala od 16. junija dalje. Zdaj pa končno v svoji podobi, kakršno smo si zamislili v MGLC-ju. Zato smo se odločili, da naredimo razstavo in celoletni projekt, ki bo nekakšen poklon tudi v preteklosti tega prostora, vsem ljudem, ki so tukaj živeli, ustvarjali. In največjo zaslugo za idejni koncept tega projekta ima naša kolegica Jasmin Martin Vodopivec, ki bo kasneje povedala nekaj malo o tem projektu.
Ona je z ekipo, z našo ekipo MGLC-ja, kot vedno do konca predano in z številnimi zunanjimi sodelavci spletla en večplasten, kompleksen projekt, kjer boste lahko videli, kako se je švicarija prenovila, kakšna je bila, kakšen je bil njen nastanek, prezidava, nova zidava, kdo se je tukaj živel, kdo je tu ustvarjal. Jasmin je povabila k sodelovanju vse umetnike pravzaprav, ki so tukaj ustvarjali. In hkrati pa lahko danes že vstopite v prostore teh, ki so dobili prostor v Švicariji in so se naselili konec leta lanskega. Tako da danes tudi oni prvič odpirajo svoje ateljeje in vam bodo pokazali, kaj ustvarjajo. Lahko se boste z njimi tudi pogovarjali, družili in tako naprej. Jaz se moram zahvaliti predvsem in zopet naši ustanoviteljici Mestne občine Ljubljana. Ponovno zahvala za prenovo tega krasnega objekta in pa seveda za vso podporo pri tem projektu. Še posebej se zahvaljujem gospe Mateji Demšič in pa gospe Neki Batič. Zahvaljujem se seveda tudi Zavodu za spomeniško varstvo, ki je pripravil razstavo o zgodovini tega prostora in pa arhitekturnemu biroju Area. Upam, da nisem kaj pomembnega pozabila, kak je se zahvala, upam, da me bo Jasmin popravila. Tako da jaz bom zaključila, ker imamo še nekaj govorcev. Najlepša hvala in želim vam vesel praznik kulture v naših prostorih. S prijateljem sva šla počasi po Latermanovem drevoredu. Lepo jesensko jutro je bilo. Megla je segala iz Ljubljane samo do srede drevoreda. Komaj do tistih brez na desni strani, pod katerimi sem doživel toliko lepih dni, ko so bile še manjše in tanjše. Od Turn je bil že ves v solcu. Gostič nad njim se je kopal v rosni luči in je vztrepetaval od same sladkosti. Ozrla sva se na Ljubljano. Glej te konture, je pokazal prijatelj. Komaj jih razločim v megli, pa vendar je obličje mesta jasneje pred menoj, nego bi bilo pod popoldanskim solcem. Ne razlagaj te modrosti recenzentom. Očitali bi ti, da poješ hvalo nejasnosti in meglenosti, na glavnemu grehu, za katerega mi nikoli ne bodo dali odveze. Pojdi v gost, v ta čudežni hram lepote, nejasnosti in meglenosti. Tako je pisal Ivan Cankar v polemičnem spisu Bela krizantema, ki je izšel leta 1910, zasnoval pa ga je prav tu, med svojim nekajmesečnim bivanjem v Švicariji. Imel naj bi sobo v drugem nadstropju s pogledom na Ljubljano. Brez denarja dobro jem in dobro pijem, se je hvalil v pismih prijateljem. Nisem edina uboga duša, tu govori. Ta hotel smo krstili za pribežališče grešnikov. Je eleganten in nov hotel, nekdanja švicarija, s prekrasno lego, a kar je poglavitno, s hotelirjem, ki ne vprašuje po denarju, in z natakarico, ki daje ubogemu slovenskemu pesništvu neomejen kredit. No letos, ko se stikata Evropsko leto kulturne dediščine in Cankarjevo leto, torej smo le na pravem prostoru, ampak tudi v pravem času v resnici. In kako je šla Švicarija skozi čas? Nekaj hitrih obrisov. Kot smo slišali, je leta 1835 nemško kulturno društvo Kazina tukaj na razgledišču Belvedere postavilo gostinski objekt. Imenovali so ga Lokal Tivoli. Leta 1852 je maršal Jozef Radetski, ki je takrat stanoval v gradu Tivoli, zraven postavil hišico v švicarskem slogu, ki se je oprijelo ime Švicarija.
Kasneje so ji dodali še dva paviljona in pergolo. In bilo je imenitno, družabno srečevališče Ljubljančanov, iz katerega so nadobne težnje začele izrivati nemške vsebine, obiskovalce in upravitelje. Leta 1909 so vse skupaj podrli in po načrtih arhitekta Cirila Metoda Koha, enega utemeljiteljev Ljubljanske secesije, postavili nov, sodoben, velik hotel v gorenjskem narodnem slogu. Imenovali so ga Hotel Tivoli. In to je stavba, v kateri smo še danes. Dobrih 20 let je hotel služil svojemu namenu in obenem ohranjal prejšnjo družabno, zabaviščno, kulturno funkcijo. Ampak žal ni bil rentabilen in mesto je razmišljalo, kaj bi vanj naselilo. Kaj storiti s tako imenovanimi sobami za tujce, kot smo slišali? No, ta izraz seveda takrat ni imel takšnega zvena kot danes. Danes bi rekli politično korektno turistične zmogljivosti. Ampak na neki način, nomen est omen, je ta izraz sobe za tujce tlakoval pot v smer, ki je znova aktualna. Naposled so namreč leta 1934 v hotel naselili ruske migrante, po večini izobražence in umetnike. Kasneje so v stavbi prebivali njihovi potomci, uredili so tudi socialna stanovanja, tik pred drugo svetovno vojno pa si je v Švicariji prvi uredil atelje kipar Ivan Zajec, med drugim tudi avtor Prešernovega spomenika. Ostalo je zgodovina, ki jo poznamo, in srečo imamo, da je Švicarijo vedno nekdo naseljeval, pa naj si je bil še tak socialni problem ali še tako obroben umetnik, pa naj si se je pisal Prokofjev ali Reven, naj si je bil alkoholik ali registrirana prostitutka. Kajti dejstvo, da je bila ves čas naseljena, je stavbo ohranilo. Če bi v njej ne bival ali deloval nihče, bi nezadržno propadla. Pa ni. Zadnji umetniki so se zaradi prenove izselili leta 2014. In danes, kot smo že slišali, med drugim otvarjamo razstavo o zgodovini Švicarije, ki smo jo pripravili v sodelovanju z Zavodom za varstvo kulturne dediščine Slovenije in Mestnim muzejem Ljubljana. Pa razstavo o njeni prenovi, ki je zelo zgovorna tudi brez besed, zasnovali so jo v arhitekturnem biroju Area. Ten prostor, ki smo ga poimenovali indeks številka 1. V Švicariji je namreč med leti 1954 in 60 deloval tudi kipar Stojan Batič in njegov študijski indeks na takrat novo ustanovljeni Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani je v prvem študijskem letu 1945-46 nosil zaporedno številko 1. Spominski atelje Stojana Batiča je rekonstrukcija njegovega ateljeja v Svečevi ulici v Rožni dolini. In zdaj, gospe in gospodje, ima besedo umetnostna zgodovinarka, vodja prenove Švicarije in hči kiparja Stojana Batiča, Nejka Batič. Hvala, lepo zdrav vsem. Na kratko bom povedala, kako je do tega projekta umestitve ateljeja Stojana Batiča prišlo. V času intenzivne prenove Švicarije je v septembru 2015 umrl Stojan Batič. Celoten atelje, ves inventar na Svečevi je zapustil moji sestri Vesni in meni. In seveda, ko obsediš v tem prostoru, se začneš spraševati. To je prostor, kjer so nastali številni monumentalni spomeniki, ki so danes širom Slovenije, številne umetnine, ki so v galerijah, muzejih, pri ljudeh doma. Razmišljaš pravzaprav, da ko bo ta zadeva razstavljena, razkropljena, pravzaprav bo izgubila ta intenziven duh ustvarjalnosti, ki ga ima. Prišla sem na idejo, in, da bi zadevo nekako rekonstruirali oziroma poustvarili. Seveda sem zato povabila v atelje vodjo oddelka za kulturo Matejo Demšič, direktorja Muzeja in galerije mesta Ljubljana Blaža Pršina in direktorico Mednarodnega grafičnega likovnega centra Ljubo Živavec,
in jim predstavila moj projekt. Tukaj bi se jim najlepše zahvalila, da so projekt podprli in da imamo danes ta atelje tukaj. No in tako je Mednarodni grafični likovni center kot upravljavec Špicerije sprejel res ta izziv, da Badičev atelje ohranimo in ga ponovno obudimo v življenje. Celotno pritličje Špicerije je namenjeno javnim programom. Zato ta oživitev ateljeja še toliko bolj pomembna, saj bodo tu potekale razne kiparske delavnice in seveda tudi debate. Obiskovalci pa se bodo lahko srečali z bogato umetnostjo prejšnjega stoletja. Tako da mislim, da bo to ostal prostor, ki bo spodbujal ustvarjalnost. To so prepoznali tudi projektanti obnove stavbe, Maruša Zorec, Martina Tepina in Matjaž Bolčina, ki so tako čudno preoblikovali ta prostor za umestitev Badičevega ateljeja. Pomen tega ambienta je v Špicariji podprla tudi odgovorna konzervatorka Tatjana Adamič, za kar se ji na tem mestu zahvaljujem. Seveda pa je cel projekt bil dokaj zahteven, ker smo na svečini morali celoten inventar vse umetnine razstaviti in potem jih pripeljati sem, to se pravi, so počakale eno leto, dobro leto in potem smo jih ponovno sem pripeljali. Zato pa gre velika zasluga Muzej galerija mesta Ljubljana, še posebej Barbari Sagans, Katarini Toman in Mitju Marcu za ekipo, pa podjetju Gnom in seveda Jasmin Martin Vodopilc, ki je pogumno sprejela ta izziv. Ne nazadnje pa se moram zahvaliti tudi Istoku Medvedu, ki je popravil radio. Glas pa je desetletja spremljala ustvarjanje v ateljeju in tako bo tudi v prihodnje. Želim si, da bi tako umetniki kot ljubitelji umetnosti in širša javnost uživali v Badičevem ateljeju. Hvala. Kot se v spominu enotnega vesolja, samotna iskra, ki trsi v možganih, razpre v obesnjen prostor. Vodoraven, kjer je lebdel nikoli ponovljen galeb v amorfni zmesi mraka in zarje. Tako se le v ljubezni Georg Trakl začarane poti sprostil vse. Med likovnimi umetniki, ki sodelujejo na razstavi, ki jo otvarjamo, je tudi pesnik. To je Jure Detela, ki je dal tudi moto zadnjemu mednarodnemu grafičnemu bienalu. Zakaj? Zato, ker se je veliko družil z umetniki, ki so ustvarjali v Švicariji. Zato, ker so ga povabili, naj pove nekaj svojih pesmi na eni od otvoritev v tako imenovani Galeriji Tivoli, ki jo je v 80-ih letih prejšnjega stoletja zagnal Lujo Vodopivec v Švicariji. Razstave v njej so bile na zavidljivi ravni, ampak je bila žal zaradi pomankanja finančne podpore kratke sape. Na razstavi boste videli pismo Jureta Detele, iz katerega je pravkar slišana pesem. V skupnih prostorih Nove Švicarije so razstavljena dela izbranih umetnikov, ki so tu skozi desetletja ustvarjali. To so Stojan Batič, Dragica Čadež, Francej Gruden, Sergej Kapus, Janez Lenasi, Karel Plemenitaš, Karel Putrih, Drago Tršar, Dušan Tršar in Lujo Vodopivec. Ter trije mlajši, ki zgodovino Špicarije povezujejo s sedanjim časom. Meta Grgurevič z mehanično instalacijo, v kateri bo spremembo povzročila sila narave. Nika Avtor s policijskimi posnetki iz infrardeče kamere, ki spominjajo na dela impresionistov, na njih pa vidimo silhuete prebežnikov. In prvi rezidenčni umetnik v Švicariji Bilal Yilmaz iz Istanbula s svetlobno instalacijo, ki govori o treh skupinah ljudi, ki so naseljevali Švicarijo od 30-ih let prejšnjega stoletja. To so ruski migranti in njihovi potomci, prebivalci socialnih stanovanj in umetniki v svojih ateljejih. Več o današnji razstavi in o celoletnem projektu Švicarija, skupnost, umetnost in narava
pa njegova avtorica in vodja Jasmin Martin Vodopivec. Prosim. Lepo pozdravljeni. Zelo sem vesela, da lahko danes odpiramo projekt Švicarija umetnosti in narava ob prvem dnevu odprtih urad naših ateljev v Ustvarjalnem centru Švicarije. Projekt Švicarija umetnosti in narava je pravzaprav nastal v duhu dejstva, da je Švicarija bil vedno prostor za razvijanje različnih modelov sobivanja in sodelovanja. Razstava, ki jo boste danes videli, je razdeljena v štirih sklopov in skozi prizme umetnosti, zgodovine, ustvarjalnost in narave boste nekako videli ne samo preteklost tej stavbe, ampak tudi vizijo, ki ga je izoblikoval Mednarodni grafični likovni center za Švicarijo, za ustvarjalni center Švicarije. Razstava je rdeča nit razstave je bila zapravo narava in odločitev za to je bilo zaradi tega, ker po nekem procesu raziskovanja smo ugotovili, da razstava je bila stalno prisotna ob zgodovini Švicarije in ne samo to, ampak da je včasih tudi nekak pripomorjala, da je sama stavba prevzela različne funkcije. Od prostor za preživljanega prostega časa do ustvarjalnega prostora na odprtem, do tudi, zakaj pa ne, prostor za skrivanja. Jaz rada rečem, da Švicarija ni bila nikoli to, kaj se pričakovalo od njej, ali zgolj to, kaj se pričakovalo od njej, pravzaprav. Zato smo nekako se odločili, da tudi zoblikujemo celoletni program dogodkov, ki nakažemo na našo naklonjenost, ko govorim na našo, govorim naklonjenost in smernice Mednarodnega grafičnega likovnega centra, potem, da bi ta prostor se vrnil ponovno v življenju kot prostor za odprte diskuzije, novih debat in ponovno refleksijo o našem preteklosti. Mislim, da na tem mestu se bi morala zelo iskreno zahvaljevati vsem umetnikom, ki so sodelovali pri razstavi, posebej prejšnjih uporabnikov Švicarije, ker je bilo prav posebno darilo, ki sem jo pridobila s tem projektom, vsem kustosom, Maruša Zorec, Matjaž Bolčina, Tatjana Damič, Aleksandra Renčel, Nejka Vatič, Barbara Savenc, Katarina Toman in Vladimir Vidmar. Tudi se bi zahvala vsem novim uporabnikom Švicarije, ki so sodelovali pri projektu in danes sodelujejo z nami z odprtimi vratami, od svojih ateljev, kolektivu Megle C, brez katerega nikoli ne bi nastal ta celoletni program in projekt, Nevenki Šivavec za pobudo in podporo skozi vseh teh let, in seveda vsem, ki so omogočili, da lahko Švicarija naj deluje svoje življenje naprej. In jaz upam, da danes uživate in da nekak posvojite stavbo vse enkrat, kot da bi bilo vaše, ker dejansko je. Uživajte. Ko boste v Tivoliju, se sprehodite do ustvarjalnega centra Švicarija, novo ustanovljenega umetniškega prizorišča. Namenjeno je predvsem rezidenčnim in gostujočim umetnikom. 2230 kvadratnih metrov, 17 ustvarjalnih enot. Pod geslom Skupnost, umetnost in narava so vrata Švicarije odprta vsakomur, ki si želi ogledati to edinstveno stavbo, poklepetati z umetniki ali poskusiti tradicionalne slovenske jedi. Odličen zaključek čudovitega sprehoda po Tivoliju. To vam zagotavljamo. Iz publikacije Enjoy Ljubljana
zima 2017-2018. Tako v Švicarijo danes vabijo tujce, pardon, turiste, obiskovalce našega glavnega mesta, mesta, ki ve, da kultura ni strošek, ampak investicija, ki za kulturo namenja več kot 10% svojega proračuna, ki ve, da mora svojim vse številčnejšim gostom ponuditi veliko, tudi kulture, zato da jih bo še naprej veliko. Od danes jim ponuja tudi ustvarjalni center Švicarija. Ob galerijskih, ateljerijskih in rezidenčnih prostorih Ljubljana z njim dobiva tudi novo kulturno, izobraževalno in družabno središče, kot so zapisali. Gospe in gospodje, kot zadnja bo danes spregovorila in tudi razstavo uradno otvorila vodja oddelka za kulturo mestne občine Ljubljana, Mateja Demčič. Prosim. Spoštovani gostje, dragi podžupan, profesor Koželj, drage Nevenka, Jasmin, Nejka, Saša, Miha. Posebej vas pozdravljam zato, ker brez vas tega prostora z vsebino takega, kot je, ne bi bilo. Malo kdaj se zgodi, da prostor odpiramo v treh korakih, danes smo v zaključni fazi otvarjanja te stavbe, ki je tudi zato, ker je vedno bil prisoten duh oziroma je bila naseljena, je preuspela preživeti in je danes na voljo ne samo umetnikom in umetnicam, ki so tukaj že od lanskega decembra, ampak tudi in predvsem meščanom in meščankam, obiskovalcem in obiskovalkam Ljubljane, tujcem, domačim, lokalcem, kome, kakorkoli, tudi prebežnikom. Danes je zame poseben dan, zato ker se začenja program, ki bo, kot je rekla Jasmin, presegel pričakovanja oziroma vam bo dal to, kar v Švicariji mora biti in ne bi pričakovali. Želim vam lep kulturni praznik in želim vam uspešne, kreativne, vse ostale kulturne in umetnostne dni vseh 365 v letu. Ta praznik naj bo samo eden od dni. Vabim vas za to, da se vrnete v Švicarijo še v kakem drugem dnevu, se udeležite delavnic, izobraževanj, diskusij, vročih debat in da tu najdete svoj nov najljubši prostor v Ljubljani. Še enkrat dobrodošli in s tem je razstava tudi odprta, kot tudi javni program v ustvarjalnem centru Švicarija. Tako, ustvarjalni center Švicarija in projekt Skupnost umetnosti in narava sta s tem odprta. Hvala vsem, ki so jo finančno ali kako drugače podprli. Hvala našemu današnjemu vidžaju Maticu Strletu. Vabljeni ste k ogledu atelirja Stojana Batiča, razstave o zgodovini, razstave o prenovi in razstave umetniških del v skupnih prostorih. Ogledate si lahko novo odprt infocenter in trgovinico, kjer imajo posebno mesto tudi sedanji uporabniki atelirjev. Tam najdete tudi zelo informativno in zanimivo knjižico s bogatim celoletnim programom centra, vsekako si vzemite izvod, priporočamo. Zaidete lahko čisto na vrhu mansardo, kjer sta knjižni kotiček in mala zbirka male plastike nekaterih nekdanjih uporabnikov. Od 13. dalje pa bodo odprta vrata vseh ateljejev sedanjih uporabnikov, to so Anja Jerčič-Jakob, Neža Knez, Damjan Kracina, Silvano Merzu, Tanja Pak, Silvester Plotajs Siko, Marija Mojca Bungerčar, Ana Sluga, Zora Stančič, Martina Fukuhara Štirn, Miha Štrukl in Veljko Zejak. Pa še to, tiste podolgovate, sive, marmornate skulpture Janeza Lenasija se pa vsekakor dotaknite. Je namenjena temu, da začutite njeno obliko in teksturo. Skratka, kot je zelo iz srca dejala Jasmin, uživajte v ustvarjalnem centru Švicarija. Danes in vse leto. Hvala.